Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas. Kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe? Kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjet? Kdo vam laže, kdo vam laže? Kdo resnico zamoči, komu lačno smrtna duša je? Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, dober večer. Ja, julij je, mesec počitnic, poletja, zdaj vreme, ne, zdaj se je začel, do zdaj je bilo bolj tako klavrno, ampak zdaj bo spet pravi vroče in čas za počitek, čas za na morje. Tisti, ki si lahko privošte, seveda, če ne pa domačo fotat v Lavorju. V glavnem, vlada odhaja tudi prihodnji teden in parlament na dopust, kar bi sicer lahko pomenilo težave. V tem konkretnem primeru, ko imamo to vlado, je pa to nekako prijetna sprememba, ker se bo nekako naše življenje oddahnilo, ne bo več konstantnega pritiska na naše denarnice, višanja davkov in tako naprej. Zdaj, prebral sem spet, so naredili analizo na kmetijskem ministrstvu, ali kje že to delajo, spet se je vse pocenil, trgovski, se pravi hrana, košarica izdelkov, vse je pocenila, tako da bravo, bravo, spet je vse cenej. Jaz ne vem, kje živijo te ljudje. Kaj? Bolj bi bilo, da ne bi nič govorili. Ker vsak izmed nas, ki gre v trgovino, ve, da je vsak mesec dražje. Statistika pove, da je šla hrana gor za 13%. Jaz pa preberem, da smo vsi kreteni, ker ta vlada je zračunala, da se je košarica pocenila za 5%. Ne vem, kaj naj komentiram. Nisem več nejezen, da sem mogoče bolj žalosten, šokiran, da je sploh to mogoče. Ker generalno nekako pozitivno gledam na stvari in se mi zdi, da pa ljudje v osnovi niso popolnoma neumni in popolnoma pokvarjeni. To, kar dela ta vlada, me počasi spravlja v resne dvome glede tega. Ali so popolnoma pokvarjeni, ali so popolnoma neumni, dopuščam pa celo možnost, da je oboje. Ampak gremo mi pogledati naprej, kaj se dogaja, seveda malo EPP-ja, ne, knjigarna, vse knjige .si na spletu, hala A, vhod A2 v BTC-ju, lahko naročite novo knjigo Alejandra Penja Eskluze, Volilne prevare, če še nimate Golobove balkanske posle, tam vse piše, kako in kaj se je tam dogajalo, vam bo bolj jasno, sicer pa celo vrsto drugih knjig. Kupite seveda tudi Demokracijo, redno zanimivo branje, posebej v teh poletnih dneh. Zdaj, premier je komentiral vloženo interpelacijo zoper ministra za zdravje Bešič Loredana. Novinari so poročali, poglejmo kako. In sta premije, torej predsednik vlade Robert Golob in zdravstveni minister ob robu tega srečanja tudi opravila kratek pogovor v zvezi z interpelacijo, ki jo je vložila stranka SDS. Njihovo ključno sporočilo pa je, da sta se akterja strinjala, da gre pri tem za nov manever opozicije, ki namesto, da bi predlagala in iskala rešitve za slovensko zdravstvo, politizira s takšnimi manevri. Koalicija. Mislim, da ena najmočnejših, če ne že najmočnejša koalicija
samo tri stranke so noter. Svoboda ima z dvema, z samo eno stranko večino, še absolutno večino v državnem zboru. Sprejmejo, izglasujejo lahko, kar hočejo in to tudi dokazujejo, največje neumnosti sprejemajo. In potem opozicijska stranka vloži interpelacijo o delu ministra za zdravje zaradi katastrofalnih razmer v zdravstvu. In odgovor na to interpelacijo je, da opozicijska stranka politizira in namesto, da bi pomagala iskati rešitve. Dragi moji, dajmo po vrsti pa po resnici. Enkrat za spremembo po resnici. Opozicija je že predlagala kar nekaj predlogov, pa jih niste upoštevali in vsi dobro vemo, da jih tudi ne bote. Karkoli bodo predlagali, ne bote sprejeli. Je brez veze. Tako da te bedarije, opozicija nič ne predlaga, so brez veze. Ker tudi, če predlaga, tega ne upoštevate. Ampak, da politizira, zdaj, glejte, čakalne vrste nad dopustno dobo čakanja so se podaljšale za skoraj 50% v času te vlade. Se pravi, če so bile visoke, ko ste prišli, ste vi naredili še slabše. Zato ste porabili 140 milijonov evrov, vrgli čez okno. Zdravstveni kader, zdravniki, srčna kirurgija in tako naprej, odhaja, zapušča Slovenijo. 120 tisoč ljudi ali celo 130 tisoč ljudi nima osebnega zdravnika. Denarja je stalno premalo. Reforme nikjer na vidiku, nobene reforme, nič, da se bo kaj zrihtalo, da so kaj popravili, nič. In vi pravite, ko opozicija reče, halo, predsednik vlade, ministra Maški, ni nič naredil v enem letu. Je to politizacija. Ne politizacija je, so taki odgovori. Minister nima nič za pokazati, nobenih rezultatov. Tako da te neumnosti, ne vem zakaj, ali te v vladi ali pa mediji mislijo, da smo vsi totalni bedaki. Ne, nismo. No, ampak gremo naprej, socialni dialog, pogajanja z delodajalci, demografski oziroma dolgotrajna oskrba in tako naprej. Poslušamo Luka Mesca na to temo. Tukaj mogoče samo korekcija. Mi smo vrednotili ta prispevek, ja, ki je bil uveden že v prejšnjem zakonu, to drži. Bo pa prispevek začel veljati 1.1.2025 in danes je predsednik vlade jasno povedal, da bomo do takrat poskušali zložiti, katere obremenitve imamo, koliko denarja za naše podsisteme potrebujemo in se dogovoriti, kako bomo te obremenitve razporedili. Tako da to ni konec zgodbe. Zdaj, če jaz prav razumem, ta 2% dodatne obdavčitve naših plač, pokojnin 1%, kmetov, podjetnikov, ni konec zgodbe. In je premier baje jasno povedal, da se bodo usedli, bodo pogledali, kje še rabijo, koliko denarja še rabijo in potem bodo pogledali, kje ga bojo vzeli. Tako sem jaz to izjavo razumel. Bojo analizirali, kaj vse še rabijo. Po enem letu nič narejenega, razen dvigov davkov in zdaj bojo oni mal pogledali, kje bi lahko še kaj vzeli. Dragi moji, prvo polletje rekorden primankljaj, čez 400 milijonov. Pred enim letom 120 milijonov. Pa se spomnite, da je bilo, kakšne so bile razmere. Pa da ste dobili cel kup denarja od države oziroma vam ga je vrnila nazaj. 400 milijonov. Minister za finance pravi, bo treba šparati. Proračun sko porabo bo treba znižati za 250 milijonov. Pa ob rekordni porabi, rekordni primankljaj. In zdaj boste vi malo razmišljali, pa se pogovarjali, kje bi še kaj vzeli. Se je prejšnja vlada tudi napovedala ta, da bo treba poseben prispevek za dolgotrajno oskrbo.
Ja, sem prejšnja vlada je znižala obdavčitev plač in je naredila zakon, ki bi znižal za leto 2023, pa ste vi to ukinili, pa bi znižal še za leto 2024 in bi vsi več zaslužili in bi več nam država vrnila, kot nam bi vzela s tem. Ampak ne, vi pravite, da ste to ovrednotili na 2%, kmetom boste 2% vzeli, pa vsem zaposlenim, pa tako naprej. Ampak da to še ni vse. Niste rekel, bomo razbremenili plače, o tem se je govorilo v začetku leta, bomo razbremenili delo, bomo razbremenili, pa bomo druge vire najdli. Nič se ne govori več o razbremenjevanju dela. 35 evrov dodatka ste zdaj zglasovali s 1.1. plus 2% za dolgotrajno oskrbo. Minister Mesec, kako se boste rešili tega? Ali boste začeli delati to, kar govorite, oziroma kar ste govorili, zdaj, kar ste v vladi že drugače? Kaj boste naredili? Ne, se ne strinjam. Jaz bi predvsem rekel, da danes smo pogledali v prihodnost. Ne? Se pravi, v petek bomo bolj natančno, pač kje so mejniki, kaj od nas pričakuje nacionalni načrt za okrevanje in odpornost, dokdaj mora biti kakšna stvar sprejeta. In moj poziv je tukaj nekoliko drugačen. Časa imamo dovolj. Vprašanje pa je, kako ta čas porabljamo. A ga porabljamo za diskusijo o stvari, recimo o pokojninah, a ga bomo pač uporabljali za razno razne proceduralne zaplete, kar sam vidim kot predvsem način izgubljanja časa. Minister Mesec, vete, kje je vaš problem? Časa imamo dovolj. Ne, nimamo ga. Ni časa. In če vi izgubljate, če se vi pogovarjate o tem, kaj bi bilo dobro narediti, ali pa v proceduralnih zahtevah, je čisto vse en. Je, povem, brez veze. Ker je treba delati, je treba kaj narediti. Zdaj ste že eno leto na oblasti, zdaj morate že kaj vedeti, morate že kaj znati, morajo biti že kakšni rezultati. Ne se pa pogovarjati, kaj bomo delali. Pa v petek bomo videli, kakšne so zaveze, pa tako naprej. Pol leta. Pa bo že 24. Adio, zdaj le grete vsi na dopuste. Ne bo, do septembra ne bo, sem že v sredo povedal, danes je že 1. september. No, naslednji teden še nekaj naredite, pa adio, črta. Potrošnja je pa prevelika. NVO je ogromno denarja, neki čudni razpisi, to se deva denar se meče na vse konce. Potrošnja je nenormalna, državna. Industrijska proizvodnja je padla spet za 8%. Že drugi mesec največji upad industrijske proizvodnje v EU. Poraba, malo prodaja, trgovinska trgovina spet upadla, največ v EU. Gospoda na oblasti, a vam to kaj pove? Inflacija 6-7%, hrana se drži 13. A vam to kaj pove? Bojim se, da nič. Bojim se, da nič. Ampak gremo na zdaj ta nesrečno ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, ki v resnici ni ukinitev, ampak preoblikovanje v davek, v obvezni davek. Ne vem, zakaj rečete prispevek. Lejte, če reče država, vsak mesec moraš dati 35 evrov za to pa to, to ni prispevek, to ni obvezni prispevek, to je davek, to je direkt iz mojega žepa ven, ali pa vašega, našega. In mi je všeč, da je Odmeve prišel Borut Sajovic, ker on mi je res en boljših svobodnjakov. On je tako reklama za Roberta Goloba, ker ga v bistvu dejansko za svojo praznino zelo dostojno predstavlja. S tem prispevkom, ko se del denarja iz zasebnih zavarovalnic seli v javno sfero, krepimo javni zdravstveni sistem, tudi javne zdravstvene zavode. S tem denarjem se bodo skrajšale čakalne vrste, pojačali se bodo interventni ukrepi
In jaz mislim, da je to prav in pa dober ukrep, od katerega bomo imeli koristi vsi. Ste slišali, kaj je rekel? Glejte, kaj so naredili. Zdaj, da bo še tistim, ker do zdaj niste vedeli, da bo jasno. Do zdaj smo imeli prostovoljno zdravstveno zavarovanje, ki je nastalo čist z enim drugim namenom, kot je zdaj funkcioniralo. V bistvu je bilo to dopolnilno zdravstveno zavarovanje, da si lahko s tem zavarovanjem si neke dodatne storitve dobil, ki niso bile zajete v osnovno zdravstveno zavarovanje, v obvezno zdravstveno zavarovanje. In to so bile tako take stvari, da si sam v sobi, neki nadstandardi. Potem je začelo naše zdravstvo iti v maloro in propadati je začelo. In kaj se je začelo dogajati? Premalo denarja, dejmo neko redno storitev, da plačuje dopolnilno zavarovanje. Pa drugo, pa urgentni prevozi, pa tablete, pa ne vem kaj, zdravila, vse na dopolnilno zavarovanje. In dopolnilno zavarovanje je postalo na nek način obvezno, zato ker brez tega zavarovanja enostavno osnovnih zdravstvenih storitev nisi več mogel dobiti. Zaston. Ne zaston, ampak za tisto, kar si že plačal. A ne? In zdaj je ta vlada, Borut Sajovic, Robert Golob, sami Modrijani, ugotovila, da je problem dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Prostovoljno. Ne, problem je v tem, da osnovno obvezno zavarovanje ne pokriva storitev, ki bi morale biti pokrite z obveznim zavarovanjem. In kaj so zdaj naredili? Kako rešitev so najdeli? So rekli, ukinili bomo dopolnilno zdravstveno zavarovanje in namesto tega uvedli obvezno zdravstveno zavarovanje v višini 35 evrov oziroma, če bo inflacija, tudi več. Sajovic je rekel, da bo zaradi tega manj čakalnih vrst. Zakaj? V proračunu so 240 milijonov namenili, da bodo pokrivali zgubo zaradi tega. Zdaj pa dajmo mal zračunati. Daj prečist osnove. Proračun, država, to smo mi. Jaz vem, da gledalci, ki spremljajo to oddajo, mi je to jasen, ampak zdaj prihajajo vse več novih, ki rabijo razlago. Državni proračun, to ni vreča denarja, ki je čudežno prišla od nekje, ali pa da jo je ustvarila vlada, ali pa vladajoča elita, koalicija, in zdaj oni dobrohotno ta denar nam pokornim državljanom delijo. Ne. Državni proračun je denar nas, davkoplačevalcev. Tisti, ki plačujemo davke in prispevke, to gre v državni proračun, različne blagajne in tako naprej, ampak to gre v javna sredstva. Nič ne pride iz Golobovega žepa. Ne. Neki malega, ampak ker on to ne plačuje. To je naš denar. In mi na volitvah izvolimo oblast, ki jo tisti, ki dobijo večino, dobijo nekak mandat za upravljanje s tem denarjem. In ko za vas zdaj šopajo, da bojo zdaj zaradi tega, ker so bile prej zlobne zavarovalnice, zdaj pa in so delali nekih 50 milijonov, so imeli neke stroške, zdaj so pa prenesli ta denar, se pravi, na Zavod za zdravstveno zavarovanje in dodali 240 milijonov v proračunu. Zdaj mi pa povejte, če so prej one delale dobiček 50 milijonov, zakaj treba dati še 240 milijonov iz proračuna? In da so prehranili ljudem. Čakajte. Jaz bom še zmeri plačoval 35 evrov, ampak še v proračun bom mogel dati, da bo tistih 240 milijonov prišlo. Šopajo vas, nategujejo vas. Če verjamete, ste si sami krivi. Ampak gremo naprej. Varovalka, zakaj so uvedli to, da je v proračunu 240 milijonov, tako imenovana proračunska varovalka? Proračunska varovalka pomeni, da v času zdravstvene reforme, ko zdravstvo potrebuje več sredstev, več kadrov, roko ponuja država. V nadaljevanju se bodo poiskali sistemski ukrepi, tako da plače in gospodarstvo ne bo obremenjeno, enostavno pa v sistemu zdravstva rabimo več denarja, tisti dobički
operativni stroški, ki so zdaj ostajali v sistemu zasebnih zavarovalnic, se selijo v javni sektor in krepimo javno zdravstvo. Ja. Ste slišali, kaj je rekel? Rabimo več denarja v zdravstvu. Ok. Pripravili bomo sistemske ukrepe, ne da bi obremenili plače ali gospodarstvo. Ker bo dala država. Jaz mislim, da si eno mojo oddajo, ko razlagam o tem, od kje pride denar v proračun, mora tudi Borut Sajovico pogledati. Čakajte malo. Vi ste rekel, da boste sprejeli ukrep, da bo več denarja v zdravstvu, pa ne bo ga plačalo niti gospodarstvo, niti delavci. Kje boste pa vzeli? Robert Golob res, da je veliko vzel iz države ali pa iz državne firme in ogromno denarja, sem ga nima toliko, da bi lahko to pokril. Od kje boste vzeli denar? Če ne v gospodarstvu in ne pri ljudeh. To razlago bi jaz rad slišal, ker če najdete formulo, da ne boste vzeli pri ljudeh niti v gospodarstvu, dobite Nobelovo nagrado za ekonomijo, garantiram. Ne gre. In da bo jasno, nič ti za enega se ne bo skrajšala čakalna vrsta. Niti za enega zaradi tega. Bo pa cel kup problemov. Kaj ste s tem naredili? Da bojo tisti, ki imajo denar, si plačevali posebno, res zdaj dopolnilno zavarovanje, in imeli bolj kvalitetne, boljše in hitrejše storitve, ostali bodo pa čakali. 100 dni za kaj? Za magnetno resonanco, za nogo, poškodovano mišico. 100 dni, v 100 dneh zaraste 5-krat. Po možnosti narobe, ker nismo zdravili, a ne? Samo en primer. Tako da, mene res nekako nervira, da novinarji gledate to. Da državljani to gledate. Mi smo zdaj rešili javno zdravstvo. Kam pa je šel zdaj denar iz dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja? V javno zdravstvo, kam pa? Se niso zasebnike plačevali z tega. In zdaj vi branite javno zdravstvo, ko bi bilo to ne vem kaj. Ne, in zdaj na temo ukinitve preoblikovanja dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja gospod, bivši kolega Luka Svetina, vpraša eno takole neumnost SDS. Gospod Grims, v razpravi poslancev SDS-a danes pa smo večkrat slišali, da se s tem ne strinjate, da se čakalne vrste ne bodo nič skrajšale in zdravstveni sistem nič izboljšal, ampak ne, tudi vi ste bili 3-krat v vladi, niste še nikoli v bistvu se lotili tega zakona. Kako drugače torej narediti, kot zdaj predvideva koalicija? Luka, zdaj me je sram, da si se učil tukaj na Novi 24 TV. Zdaj pa mene sram. 3-krat ste bili v vladi in niste nič naredili na tem. Sej, Luka, a si kdaj slišal, da bi SDS rekla, mi zagovarjamo ukinitev dopolnilnega zavarovanja? Sej nikoli niso imeli v programu, nikoli niso zagovarjali. Zakaj bi, ko so na oblasti, to spreminjali? V zdravstvu seveda je treba veliko stvari popraviti in so se popravili, zdaj ne bom šel v te. Sam, ne moreš biti tako cepljen, zdaj le, sej te ne bo, forbičite, ne bo te rešil, ne bo te levica obdržala, če jim boš zdaj urit lezu. Sam, to nekaj pa le veš, pa razumeš, no. Veš, nekdo nekaj ni obljubil, zato ni naredil, a ni preprost odgovor. Sej to, kar se zdaj naredili, je tako bedarija. Nobene koristi od tega ne bo, razen zdaj, vete, kaj bo posledica? Da bo nekje 200 do 300 ljudi ostali brez službe, ki zdaj delajo na zavarovalnicah, na teh produktih. 200, 300, morda celo 400 ljudi bo ostalo brez službe. Bravo.
mi pa ne bomo dobili popolnoma nič bolj kvalitetno storitev. In če že prodajate bedarije, da ste s tem preprečili, da bi se podražili, ni res, vi ste sprejeli uredbo, ne, o, zanimivo, s katero ste prepovedali dvig cen. Lahko bi ustrajali na tem, pa si ne upate, ker veste, da bo to treba plačati. Ampak pustimo zdaj to. Matej Tašner Vatovec. Predsednik vlade je že pred časom dejal, da se bomo tega lotevali v dveh korakih in drugi korak pride jeseni. Mi moramo, tudi minister je sam povedal ob začetku obravnave tega zakona, da moramo za leto 2025 najti sistemske vire, ne samo za financiranje zdravstva, ampak za celo kopico drugih družbenih prioritet, ki jih imamo, ki jih ima ta vlada. Ste slišali, kaj je rekel? Še ena potrditev. Prihajajo novi davki. Dragi moji, novi davki prihajajo, lejte, vsi vam govorijo. Lejte, kaj slište besedno zvezo. Mi moramo najti sistemski vir, da bomo pokrili vse naše projekte. Sistemski vir je enako nov davek ali večji davek. Ko slište sistemski vir, se primite za denarnico. Adijo, gotovi ste. Pa te vas bojo olupili, ne do gat, še gate vam bojo slekli. Vse, kar poslušamo, rabimo sistemski vir. Od kje je sistemski vir, dragi moja gospoda na oblasti? Pa a ni že dost? 2% tam, 35 evrov tam, zdaj bo šlo, ne vem, 20% gor, RTV, pa tako naprej. V redu, zapomnite si. Mi moramo najti sistemski vir, mi iščemo, kje bi vam še kje vzeli. Jaz bom začel delati slovar. Slovar, da se bo točno vedel, kaj govorijo, ker te, ki začnejo govoriti, se neki zavijajo celofan in tako naprej. Glejte, gospodarstvo, delavci, konc koncev tudi upokojence, kmetje, vsi, prihajajo novi davki. Prihaja gospodarska kriza, gospodarstvo se ohlaja, prihajajo problemi in za nagrado, ker ste fajn delali, pa ste bili pridni, boste dobili še nove davke. To je to. Mi je všeč, da gospod Vatovec pove po resnici. In seveda zdaj problem je, ker ta prispevek, obvezni davek, ni solidaren, pravijo. Kaj je prav Vatovec? In iz tega vidika smo v Levici zadovoljni, da smo naredili ta prvi korak, ne glede na to, da ne gre za čisto ukinitev, s tem seveda se strinjam, gre pa za pomemben prenos sredstev, ki bo šel v javno zdravstveno blagajno in v bistvu umik tega izdelka, ki ni izdelek iz trga, je pomemben zaradi tega, ker smo videli v preteklosti, kako so zasebne zavarovalnice skrivale svoje stroške v manipulativne stroške, v izplačila menedžerjem in tako naprej. Zdaj, ko smo dali pa v javno blagajno, zdaj pa to. A veste, zakaj naši oblastniki, Levica, Golob in tako naprej, tako prisegajo in ljubijo javno? Zato, ker je v javnem lažje krast. Samo zato. A vete, zasebniki nimajo težave s korupcijo. Nimajo težav, zakaj? Zato, ker sami sebi ne bojo kradli. Ko zasebnik nabavlja neko robo, neko stvar, se maksimalno potrudi, da čim se ne dobi. Mi pa zdaj predstavljamo to v javno. Kaj, a v javnem pa niso ljudje? Niso korupcijska tveganja. Ti trenutek, ko nekaj predstaviš v javno, se korupcijska tveganja povečajo za 1032%. In vi ste zadovoljni, vi ste zagovarjali gospoda Lažniva v koalicijski pogodbi ukinitev dopolnilnega zavarovanja. Vsi trije ste se tam trepljali, ko ste to podpisali. To ni ukinitev in tudi Vatovec je to priznal, hvala lepa za iskrenost,
To je samo predstavljanje. Kaj se bo za državljana spremenilo? Ajde, to me zanima. Kaj se bo za državljana spremenilo? Nič. Res ne bo treba več položnice plačati, ker vam bo avtomatsko trgano. Spremenil se bo za tistih nekaj 10 tisoč, ki ga do zdaj niso imeli, pa bo zdaj plačevali. Čakalne vrste. Ne bo nič. Pa še dodatnih 240 milijonov iz proračuna. Bravo. Ste ukinili dopolnilno zavarovanje? Niste. Dali ste ga v javno. Javno, spet bom očitno mogel začeti delati slovar, javno pomeni prostor, kjer je veliko lažje krasti kot v zasebnem. Logično, a ne? Tukaj bomo lahko spet mi financirali svoje ideologije, svoje projekte, svoje pleničarje, ki plešejo po cesti, ne vem koga še vse. Javno je dobro, javno je super, če ga mi obvladujemo. Če pa kdo drug, da, katastrofa. No, ampak še gremo zdaj dejansko na tisto izjavo o tem, kako je z to solidarno obliko prispevka. Kot rečeno, dogovor je, da se bomo pogovarjali o neki bolj solidarni obliki prispevka in mislim, da je to tudi prav. Trenutna oblika, kjer vsi plačujejo enako, tudi kot smo poznali do sedaj, dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja je nepravična in prav je, da tisti, ki imajo manj, plačajo manj, tisti, ki imajo več, plačajo več in to je nekako tudi temelj te solidarnosti, ki je inkorporiran tudi v, naše, v naš zdravstveni sistem. Zakaj? Mislim, od kje je samo po sebi umevno, da tist, ki ima manj, plača manj, tisti, ki plača več, plača več. Zakaj? A moramo po tej logiki imeti tudi različne cene v trgovini? Boš hodil s plačilno listo v trgovino in boš, če imaš manj, bo kruh cenejši, ali kaj? Ne razumem jaz, lejte, da bo jasno, jaz sem za solidarnost, ampak v razumnih mejah. Ta absolutno, če nekdo zasluži 12 evrov več, mu je treba to vzeti, da imamo vsi enak. Ali kaj, zakaj je pravično, da tist, ki ima manj, plača manj, avtomatsko samo po sebi in tist, ki ima več, plača več. Zakaj? Kje je tukaj pravičnost? A poznamo vse okoliščine, ali edina okoliščina to, da ima nekdo manj? Nekdo ima lahko manj, zato ker noče imeti več, se mu ne da in tisto, kar ima, je s tistim je zadovoljen. Nekdo se trga, dela cele dneve in tako naprej, ima zato več. Zakaj je pravično, da ta, ki je zadovoljen s tistim, kar ima, plača manj? Zakaj? Od kje ta ideja? Dajte mi to razložiti. Pustimo. Zato je solidarnost za nekoga, ki ne more, ki je hendikepiran, ki ima kakršnokoli oviro, da bi ustvaril več. Ampak ni zmeraj tako. Večinoma ni tako. Tist, ki je hendikepiran, more država za njega, ko ne more delati, ko ima različne težave, ne bom zdaj v detalje šel, mu more država pomagati, da si bo lahko vsako stvar sam prvoščil. Tist, ki je pa sposoben, zdrav delati, pa naj dela in delo mora biti tako malo obdavčeno, da bo lahko zaslužil in si prvošil stvari. Jaz pa ne pristajam na to logiko, da tisti, ki imajo manj, plačajo manj. Vprašati se je treba ključno vprašanje, zakaj imajo manj. A veste, zakaj imate manj? Prejšnje sem vam povedal, zato, ker vam država preveč vzame. Slovenija je sposobna postaviti gospodarstvo in državo takšno, kjer bodo ljudje lahko normalno živeli. Kdo hoče socialo? Vsak bi rad bil pošteno plačan za svoje delo. Dobil pošteno pokojnino, ki jo je prigaral v 40-ih letih ali pa ne pa kar neki, kar neki. Bosajevic razložil, ker se česar ne boji prav.
Mi se ničesar ne bojimo, če smo rekli A, bomo rekli tudi B. Šli smo nasproti državljankam in državljanom na mesto podražitve pri zavarovalnicah, ki je zahtevala 45 evrov mesečno, bojo plačevali vsak mesec 10 evrov manj in vsa ta sredstva gredo v sistem javnega zdravstva, ki se krepi. To je naša obljuba, naša zaveza, cilj in dejanje. Spet bom računal, da bo jasno. Mi se ničesar ne bojimo, če smo rekli A, bomo rekli tudi B. No, itak, vi ste rekli A, B, C, Ž, pa nič ni od vas. Glejte ga, glej ga zlomka, ne? Ja, 35 in zdaj so zavarovalnice rekla, da je stroškov toliko, da je moglo biti 45 in dobra država, dobri Borut Sajovic, Robert Golob, oni so dobri, so rekli, bo samo 35 bo ostalo. Zdaj bom povedal skrivno, zakaj so rezervirali v proračunu 240 milijonov? Bomo na hitro zračunali, sem to že javno računal. Čez pavc, 1.600.000, zavarovancev, 10 evrov minusa zaradi te omejitve, je to 16 milijonov na leto, približno čez pavc 200 milijonov. Ne, 16 milijonov na mesec, čez pavc 200 milijonov. In to razliko bodo pokrili iz proračuna. Zdaj pa, kdo da denar v proračun? Samo to se je treba vprašati. A ja, mi damo. A so nas nategnili spet? A se počutimo nabrisani? Ste ga začutili? Ne, ni vam treba plačati 45. Bo država za to poskrbela. Hopa pa vam je iz drugega žepa vzela teh 10 evrov. Ali pa 15, zato ker se jih 5 zgubi na poti do vaše storitve. Tukaj je problem. No, zdaj pa ta koalicija oziroma vsi razen SDS-a so podprli zakon, da je treba stranka malo več denarja dati, kar je super in fajn, neke spremembe. Recimo niso pa podprli, da bi lahko podjetja, podjetniki financirali politične stranke. Dajmo pogledati, zakaj. Niste pa v koaliciji podprli predlogu opozicije, ne, da bi se lahko stranke financirale tudi strani samostojnih podjetnikov in nekako strani donacij. Zakaj ne? Zelo preprosto, v Levici nikoli nismo podpirali tega, da bi lahko pravne osebe financirale politične stranke. Poglejte, neko večje podjetje ima lahko nek zelo konkreten interes, recimo, da bi neka zdravstvena zavarovalnica želela donacijo dati neki politični stranki. Tle je dvom, da bi ta stranka potem zagovarjala recimo ohranitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Zelo preprosto. To vi ne razumete osnove. Okay. Zakaj nek podjetnik, neko podjetje ne sme financirati politične stranke? Seveda po logiki stvari financira tisto politično stranko, ki zagovarja ukrepe, ki jih on podpira. In bi se zgodil, da bi pač neka stranka ne podpirala ukinitve dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Ja, se zdaj je že temu tako. Ampak, če bi to zapisali v zakon, bi bilo transparentno, bi se vedel in bi mogli to razkriti. Nam je nekdo dal denar in vemo, zakaj nekaj zagovarjamo. Ali pa obstaja tudi drugačna opcija, ker je bolj pogosta, neka stranka ima v programu nekaj, kar jaz kot podjetnik podpiram in bom podprl to politično opcijo. Na ta način razmišljanja niste razmišljali. Zakaj? Zato, ker nikoli niste delovali z ljudmi, ki nekaj ustvarjajo, ker ste zmeri bili na strani unga, ki jemlje. In najlažje je sprejeti zakon in reči, več bo šlo iz proračuna. Bomo ponovili za vajo, se to bo spet podjetja plačala. Ja, kdo pa? A ni bolje, da podjetja plačujejo neposredno strankam, tistim, za katere mislijo, da bodo najbolje zastopala njihove interese. Enako velja za zasebnike in tako naprej. Ampak to je težko razumeti, ne? Bomo Sajovca vprašali, on bo razložil. Zato, ker številne zgodbe iz slovenskega prostora
pričajo ravno to, da smo bili v preteklosti priča financiranju iz tujine, iz javnih podjetij in še iz česa. Zato želimo, da je seveda financiranje strank predvidljivo, javno in pa seveda povsem transparentno. To je tisto, kar vodi naprej. Treba pa je dodati še, da v srednjeevropskem prostoru se za politične stranke v Sloveniji namenja zelo malo sredstev in prav je, ker je tudi proračunska varovalka in odstotek, da si stranke odrežejo del od skupnega ustvarjenega proizvoda, da politika deli usodo družbe in ustvarjenega. No, fajn bi bilo, če bi politika delila usodo družbe tudi takrat, ko gre v minusa, ne? Ampak, a ste slišali o tej izjavi, ki je rekel, prav je, da je financiranje iz javnih sredstev, javno. Ste slišali javno? Vas je zaskelelo denarenc? Ni? Če še ne, pa morate še malo vaditi. Ko slišite javno, je drago. Javno je drago in vas stane, vi plačate. Ne, pa bojo pa rekli, dajmo pomagati ljudem, da ne bodo preveč plačevali zdravstvenega zavarovanja. Ni treba ljudem pomagati, treba jim je sam dovoliti, da zaslužijo in da jim ostane tisto, kar so zaslužili, ne pa da jim vse poberete. Ampak, ko je govoril glih o teh netransparentnem poslovanju, Nika Kovač, 8. marec, financirana iz tujine, ne vem koliko milijonov od Soroša, je peljala volilno kampanjo. A je bilo tako, se spomnite pred volitvam? Oni so navijali za te, ki so zdaj na oblasti. To je transparentno. Se spomnite Vesne Vuković, ki je dobila od Genija javnega podjetja 100 jurjev kot novinarka, da je nažigala po Janši. Se spomnite Vesne Pašek Šetinc na nacionalni televiziji, ki vsi plačujemo, je navijala za Goloba pa proti Janši in bila izvoljena za poslanko. Dragi moji, vi ne veste, kaj je to transparentnost. Vi veste, kaj je javno. Javno, vi mislite, da je vaše in da pride iz kje. Da rase na drevesu, da pade ne vem kje, da Dedek Mraz prinese zobna vila, od kje. V glavnem, drage državljanke, dragi državljani, ko slište, javno je treba okrepiti. To smo se danes naučili. Veste, da vas bo drago stalo. Da boste to vi plačali. In ko rečejo, treba je najti strukturni vir, pomeni nov davek. Nov davek pa v praksi pomeni, da boste imeli vi manj. Dajmo se pogovarjati tako, kot je v resnici. Tako, kot take, ne se strukturni viri, pa javno, krepitev javnega in tako naprej. Dajte razumeti, čim je javno, ni vaše, je šlo pa iz vašega. Vi ste plačali. Strukturni vir, vi date denar, da ga zapravlja nekdo drug. Višji davki pomenijo, da imate vi manj. Če osvojimo te tri stvari in rečemo, se odločimo, od zdaj naprej bom pa volil tako, da bom jaz imel več. Dajmo ustvariti tako družbo, v kateri bomo, kjer bo hotel in bo sposoben, zaslužil toliko, da si bo lahko sam brez države plačil najboljšega zdravnika. Najboljšo šolo za otroka. Zakaj pa ne? Javno je drago in ni kvalitetno. Pa še eno za moj slovar. Ne? Zaston je najdražje. Ko boste naslednji slišali politika, ki vam bo rekel, nekaj vam bomo dali zaston, spada to v kategorijo okrepiti javno ali pa strukturni vir. Spet bo drago. Vem, da je poletje, da se treba malo sprostiti, dajmo pozabiti te, ampak jesen bomo težili, se vidimo še naslednji teden, ne grem še, ampak vsejen, malo razmišljite, spočite se, teli gospodari grejo na orang dopust, tako da nekih novih zavkov ni za pričakovati zdaj čez poletje, tako da se lahko sprostite. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci,
To je bilo z moje strani za danes vse. Želim vam čudovit sončen vikend, dopust, počitnice, karkoli si boste lahko privoščili ob tej draginji. V glavnem, uživajte pa imejte se radi. Lahko noč.